Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Robi Star Solar ima še zmeraj brisačko, vi pa gledate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Samo tri dni mi ni bilo, pa je domača politična scena podivjala. Tako premier Golob vidi reakcije politike in splošne javnosti na počitnice, ki si jih je privoščil pretekli teden. In posledično šprica sejo vlade ter dve mednarodni konferenci o Ukrajini, ter jih primerjal s Scarfiolo na svojem vrtu. Golobo se vidi, da ni navajen delati, da misli, da je nezmotljiv in da ga zanima zgolj lasten Unterhalt. Še dve leti tega pa se bo lahko ukvarjal zgolj še s Scarfiolo. Mimo grede, gojijo na dobo tudi zelenjavo. Sedaj pa se lotimo 141. oddaje pravlične sedme sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, kaj se dogaja z Romi, zakaj svoboda ne obvlada romske problematike. Javnost je nedavno tega pretresel grob fizični napad na devetošolca v Brežicah. Še pred tem so Romi v Metliki pretepli Petra Gregorčiča, nosilca liste stranke SLS za evropske volitve. Zakaj svoboda ne obvlada Romov, nam bosta pomagala pojasniti naš posebni gost, bivši direktor Urada za narodnosti Janez Doltar in naš stalni komentator, psihoanalitik, dvojni magister Roman Vodeb. Janez, Roman, dobrodošlo v Faktorju. Lepo zdrav. Lepo zdrav, hvala za povabilo. Prosim, Janez, če midva začneva, kako ste vi videli ta dogodek v Brežicah? Predvsem me zanima vaše mnenje o reakcijah pristojnih, se pravi ravnateljice, ki je rekla, da ne more zagotoviti 100% varnosti zaposlenih in otrok. Vemo, naslednji dan so prišli samo 4 otroci v šolo zaradi protesta staršev. Reakcijo ministra za izobraževanje, ki ga je zmotilo, da so mediji poročali, da je bil napadalec po narodnosti Rom. In pa reakcijo ministra za notranje zadeve, odnosno policije, ki primer kljub poškodbam bomo videli na fotografiji, ki so precej hude, obravnava kot lažjo telesno poškodbo. Izvolite. Primer ima zelo dolgo brado. Ne? Ni od včeraj oziroma ali od danes, tudi ni imela samo Golobova vlada probleme. Mi vemo od Ambrusa dalje, drži. O tem več govori. Je pa imela bistvo Golobova vlada veliko priložnost. Jaz sem bil povabljen strani gospoda Grizelta Antona, ki je uvidel, da jaz vem, kako se to rešuje, na kak način, kaj se da narediti in je predlagal in je v bistvu glede na to, da sem pa jaz z dr. Golobom imel prej nek kontakt, v katerem sem ga jaz preveč idealistično ocenil, ne, sem pozneje videl, da to sploh ni to, ampak vseeno in jaz sem pač začel se prijemi, kaj je treba narediti, da se take stvari ne bojo pojavljale. Ampak treba je nekaj prvo povedati. 60 let je minilo lani, odkar ima Murska Sobota romski vrtec. In ta vrtec, otroški vrtec, zahajajo danes tudi otroci od večinskega prebivalstva. In to je tista naložba, ki se sčasoma pozna. To pomeni, da so že babice in dedki hodili v ta vrtec. Ne? In so se naučili nekih drugih vrednot, drugih kultur, čeprav gre za malo drugačne vrednote pri Romih v Prekmurju, kot je jugoshodna Slovenija, ker so različne veje, ena veja skozi Mađarsko, druga, tele so prišli v Slovenijo skozi Brka. Pa vendar, jaz sem videl tudi v Prekmurju podobne primere, tam, kjer Romo niso sprejemali. Zdaj govorim o lokalni skupnosti. Prvo se je začelo na lokalni skupnosti. Ne? Kot sem rekel prej, Prekmurje je začelo z vrtcem, na Dolenjskem in v bistvu jugovzhodni Sloveniji tega ni bilo, ker se je Rome tiščalo na stran. Ampak tudi v določenih občinah v Prekmurju. Ampak večinoma je boljše, poprečje je veliko boljše, s tem, da to poprečje pada tudi v Prekmurju zaradi neodgovornosti prejemnikov socialnega transferja. To je drugi problem, ki ga bomo še pol obravnavali, ampak dejansko je pa zdaj tako, ker je jugovzhodna Slovenija Rome bolj zavračala kot Prekmurje, je to odstopanje večje. Čeprav moram reči, jaz sem iz Bele krajine in
ko sem bil jaz v šoli, so romski otroci, bili moji sošolci, tudi pozneje. Kot glasbenik sem jih srečeval in tako in tudi nekaj prijateljev imam glasbenikov, prav iz Bele Krajine, ki so vrhunski in smo ful prijatelji. Ampak to nadaljevanje od samostalne Slovenije, od začetka prijemanja socialnega transferja, od borbe nekih nevladnikov za ne vem kakšne pravice, ki jih ni treba, ni treba. To je samo izmišljevanje. Nevladniki so itak podaljšane roke globoke države. In v tej državi je treba ustvarjati probleme in ta romski del se ne rešuje. Ne? Če grem nazaj, v bistvu v bivšem sistemu smo se vozili, jaz trenutni predsednik višjega sodišča in jaz smo se vozili z Romi v Novo Les v službo. Vsako jutro ob petih je avtobus stal na postaji in smo šli skup. To pomeni, da že takrat se je začela socializacija. Danes jih je bistveno manj zaposlenih. Bistveno, sploh Novo mesto, Škocjan, pa tu je pa katastrofa. Tu je 1% praktično aktivnega prebivalstva zaposlenega, si predstavljate. In kaj še hujše? Ker se ne hodi v službo in ker mnogi nimajo socialne podpore oziroma nadomestila za, ko ne hodijo v službo, dobijo samo otroški dodatek in to je glavni vir. In ta otroški dodatek je pa nažalost nedotakljiv. Tu sem ja hodil posegati, ker tudi Evropa nam je to predlagala. Mi smo oktobra 2022 dobili resolucijo od strani Evropskega parlamenta, tudi med drugim, da se uvede digitalno kartico za nadzor socialnega transferja, da se zaščiti tiste najbolj ogrožene. In zdaj smo pa pri teh najbolj ogroženih. Ne, ta fant, verjetno, ki je povzročil ta pretep, sem pa slišal, da tudi na drugi strani je bil tudi živ, ne, tako da ni bilo težko to izvati. Ne. Ampak kakorkoli že, ta fant ni bil deležen čisto nobene vzgoje. Tudi lastno babico je poškodilo po informacijah, ki jih imam jaz. Ne. To pomeni, da nihče mu ni pač postavil merila, kriterije, nihče se ni z njim ukvarjal. In on je v zasnovi prizadeta oseba. On to dela v strahu. Ne. On enostavno ne zna funkcionirati v civilizaciji. Se, mogoče je to super istočnica, da nadaljujemo pogovor še z Romanom. Roman, kaj ti praviš na to? Se pravi, verjetno neki vzroki morajo biti, ne moramo kar z roko zamahniti pa reči, da vsi Romi so taki ali pač. Ne, romska kultura ima določene specifike. Jaz se spomnim, ko sem razlagal analni karakter, to je skopuški karakter oziroma tudi sadistični karakter, sem rekel, da Romi imajo te, vse se karikirano, se grdo sliši, sralne navade specifične. Ne? Yeah. To pomeni, da dolžniškega odnosa oni ne čutijo. Oni se nekaj sposodijo, pa niso nič dolžni, ne? Normalen, civiliziran, kulturni človek, če se od koga nekaj sposodi ali pa če ga nekdo časti, se ti čutiš notranje dolžnega, da častiš nazaj. Romi teh stvari nimajo kulturno ponotranjenih tudi zaradi tega, ker njihova vzgoja v primarni družini je malo razpuščena. In v teli zgodbi dejansko, tako kot je Edvard Kadič rekel, kje je tukaj foter, ne? Yeah. Seveda se moramo teoretsko vprašati, kje je oče, ampak če tudi ima tale Rom, ki je zagrešil to, rekel, kriminalno dejanje, tako rekoč, ne? Yeah. Ima nekega očeta, ampak kulturni normativi pri Romih so taki, da so tudi moški, ki so očetje, znajo biti slabi očetje v smislu, da sin postane kopija svojega očeta. Romski oče je pa car, če tam zmakne nek baker, če se karikirano izrazim. Ne? Tako da treba je dejansko delati, tako kot je sogovornik rekel, razlike med prekmorskimi Romi pa dolenskimi oziroma belokrajinskimi, jugo-vzhod, ali ko se že reče. Tako da jaz bom rekel, nekaj je narobe, gor spravljanje, ne vzgojo, tukaj je treba ločiti. Primarna družina otroka spravi v odraslost, po načelu, otrok je oče odraslega človeka, vse, kar se otrok navzame v svoji primarni družini, ki je pri Romih dost razpuščena, se mu odraža že v puberteti. In tale najstnik je očitno imel deficit v prejemanju neke avtoritete, če bi pa že tam oče bil, ba je, ga celo ni bilo,
kar je potem zgodba jasna, zakaj je tole dela, zakaj je počel pa že babici, kako je ustrahoval tudi celo policaja, če da se jih ne boji, ta se tudi očeta ni bal. Ampak tudi, če oče je očitno tale oče slab vzor svojemu sinu, ne? Bodi tako kot oče, oče pa tam počne, boh ve kaj vse, ne? Tako da se ga še očeta, recimo, policaji bojijo. To jaz vidim, rekel, na prvo žogo bi tukaj lahko povedal za začetek. Ok. Janez, sam da razčistimo, preden si vzamemo krajši premor, rekli ste, na začetku Svoboda je zamudila priložnost. Imate v mislih tisto pobudo županov občin jugovzhodne Slovenije ali kaj drugega? Natanko tako. Poleg tega, mi smo leta kritizirali bivšega direktorja, dolgoletnega direktora Urada za narodnosti, ki je v bistvu se dobesedno trudil, da ne bi se karkoli naredilo. Ne? Uh-huh. In pa sem jaz v bistvu prišel in jaz sem imel tudi direkten kontakt z predsednikom vlade, kar ni čist. In vsem, kar se je dogajalo, sem mu poročal in je v bistvu kar na nek način bil zelo za in je videl, da premikam stvari zelo kratkem času. Ne? Ampak kaj se zgodilo? Ne? V bistvu je to levica in nevladniki so, ne vem, kar enostransko dobesedno zatrli te županske predloge, ki pa, lahko, da niso čist povsem, ampak smisel županskih predlogov je bil sledeč, da se bistvo na nek način sistemsko uredi, da določeni ljudje za neke stvari odgovarjajo. In že je bil efekt. Romi so bolj vodljivi, kot si mi mislimo. Ker naenkrat je recimo v romskem naselju, največjem romskem naselju v Brezju, začelo zmanjkovati prostora za otroke. Ne? Danes je spet tako, kot je bilo. Ne? Ker so se ustrašili, so rekli, otroci morajo iti vrtec, morajo iti čolo in tako dalje. Ne bomo dobili sociale, kaj bo pa pol. Ne? Ker otroški dodatek je nedotekljiv vir. In je pri takih družinah, ki nimajo zaposlitve, ki nimajo premoženja, oradno, čeprav živijo. Živijo na občinske zemlje. Ne? In zdaj, v bistvu, tu morajo tudi, bi se reklo, lokalne skupnosti svoje narediti. Recimo, v letošnjem letu so malo manj kot 8 milijonov evrov dobile občine, ki imajo Rome. In s tem denarjem bi lahko več vlagali, bi se rekel, v otroško varstvo in tako naprej. Ogromno nekih nevladnikov, to kot je društvo za razvijanje prostovoljnega dela, pa Kočevje so tudi izjemno dobri. Ampak to so v bistvu tako imenovane mehke vsebine, kar je premalo. Mm. Vedno smo rekli, najbolj očikovit sistem je korenček in palica. Ne? Yeah. Bomo in tudi, tudi Muserava je to zdaj ugotovila, ne? O tem bomo še kaj več. Bomo v tem korenčku po palici po krajšem premoru, tako da nam uid gledalke, gledalci se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj Svoboda ne obvlada Romov. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naš posebni gost, bivši direktor Urada za narodnosti Janez Doltar in naš stalni komentator, psihoanalitik Roman Vodeb. Govarjamo pa se o tem, zakaj Svoboda ne obvlada Romov. Roman, Janez je končal, preden smo šli na oglase, ne, pri tem, da je potreben korenček in palica v tej politiki države do Romov. Kako ti vidiš te stvari? Nekaj si nam že povedal v prvem delu oddaje, kjer si se bolj fokusiral na pač stanje znotraj romske skupnosti, te njihove socialne, kulturne, v končni fazi tudi psihološke vzorce. Kaj pa recimo, če zdaj obrneva zgodbo, pa odnos države oziroma večinskega naroda, če hoče Slovencev, do Romov. A je tudi na naši strani kaj, kar lahko mi popravimo, zato da bo to sobivanje boljše, kot je ta hit? Po mojem videnju bi teli Romi morali biti malo ukročeni tako tudi silo. No? Mislim, ampak zdaj sem jaz teoretski. Ne? Ker te narodnostne skupnosti, ko, mislim, to vladuje nevladniki. Rome ščitijo nevladnice, briko ženske, ki so sočutne, pa mi ne smemo. Te Rome treba z neko, ne bom rekel silo, ampak z nekimi radikalnimi ukrepi ured spraviti, ker kolikor jaz berem, tam, kjer so Romi markantni, to se
trbovski izraz, pa tako malo vulgarni izraz, kurčijo po dolgem in počez, policaji se jih bojijo, karikirano rečeno, in te Rome bi bilo treba z neko silo prizemljiti. Oni imajo neka orožja, imajo neke močne avtomobile, niso več revni, tako kot so bili nekoč, in mislijo, da so poglavari sveta. Mm. Na državi pa je, da to, če ne gre drugače z nekim dogovorom, kar je recimo držalo gor v Prekmurju, pa tist vrtec, pa so se socializirali, dolenjski, belokrajinski Romi imajo pa malo več nekega poguma, ki ga morajo pa avtoriteta, ne? Se pravi policija, se pravi neko pravo, zajezit, njim se more groziti s kaznijo. Zdaj, svoj čas, ne vem, se spomnim, Zoran Milivojevič je neotesance, takole, ne vem, kje so bili, ali je to celo napad na parlament bil s tistimi kockami, je rekel, po debelom mesu, ne, se pravi, s pendrikom ga vsekaš, pa ga je pol strah, ne, se boji kazni. Zdaj, imamo še eno karikirano zgodbo iz Trbovlja, je rekel, pa ne imamo enega, ki je, ne bom z imeni operiral, svojo ženo ubil. 15 let je bil v restu, pa ga pa en Rom nadlegoval. Ampak ta ni Rom, ta je Slovenc. Poznam ga osebno, mamo, pa tako naprej. Odsedel je kazen, potem pa en Rom njemu grozil. Ne? Ker ni vedel, kaj, kdo pa to je, je rekel, lega, jaz sem imel svojo babo rad, pa sem jo ubil, veš, kom s tabo naredil. Rom se je takoj ohladil, ker se je bal radikalnega ukrepa. Mi ne moramo z nekimi dogovarjanji pa z nekimi estrogenskimi pristopi določene tipe Romov, moških, vred spraviti. Po mojem videnju je kazen, ki se jo bojijo, ključna, da se jo sistemsko vtke v našo družbo in se te Rome na silo spravi v red, mislim na silo. Tako, da se jim pove, kaj sledi, če bodo to počeli. Ne? Počnejo pa, preko ne kraje, bakra. Oni počnejo neke pizdarje, če se po domač izrazim, oni grozijo in so nasilni. Oni prebutajo nekoga, če ušel pa na policijo, te bomo pa ubil. In pa se pa preplaši, ne greš na policijo, ja policija. To mora sistemsko policija vred spraviti. Tako jaz vidim, ker vem, kako psiha deluje, ker oni Nadja zanimajo, njih vest ne peče in jih mora sistem, torej kulturni normativi, pravni, zakonski normativi v naši državi, vred spravljati. Po moje je to edino, kar zaleže. Ja. Janez, zdaj ti predlogi županov jugovzhodne Slovenije, ne? Eden med njimi se je nanašal tudi na varnost v cestnem prometu. Zdaj, jaz se laično sprašujem, vi poznate problematiko, mi boste znali verjetno odgovoriti. Kako lahko Romi, nekateri, ki so praktično nepismeni, imajo vozniški izpit? Kako lahko naredi vozniški izpit? Ne? Včasih smo rekli, Romi nimajo vozniškega izpita, se vozijo z avtom brez izpita, zdaj imajo izpite. Kako to? To meni ni čisto jasno. Ampak to, kar je prej gospod Roman povedal, ni čisto popolnoma, ker mi moramo vedeti, znotraj naselja, znotraj skupnosti so nekateri zelo, zelo rejeni. In bomo rekel, dve tretjine niso problematični, ali pa še manj, ali pa še več. Ne? Recimo, če gremo pogledati, Novo mesto ima preko 1100 Romov. To je tega ne bi smel reči, ampak jaz vem, ker sem delal več kot 10 let. Zakaj tega ne bi smel reči? Ja, ker meni, da ne smemo voditi evidence. Veste, to je, razumem, ja. Mislim, ja. Da, to drži, ja. Ja. Ampak sigurno je toliko in več, ne? Ampak kaj hočem povedati? Dovolj je, da vsak deseti, čist dovolj, je to 110 problematičnih, ki delajo probleme, ki so napadali, ki reagirajo, ampak oni so v bistvu v zasnovi, če gledamo psihologijo, oni so v bistvu ranljive osebe iz otroštva in oni to nadaljujejo. To je njihova projekcija odprej in v bistvu sami na ta način branijo. Tudi za tega imajo radi orožje, ker jih je strah, ker v zgodovini se je Rome pobijalo. Ne? In tudi prejšnjem sistemu je bilo tako, kot je gospod Roman povedal, ne? Da so v bistvu policaji kar prišli pa pretepli, pa ne vem kaj. Danes tega ne spač. Mi smo zdaj pravna država. Ampak kje se razlikujejo pravice nas ostalih, ki smo davkoplačevalci in nekaterih Romov, velika večina, ker nimajo prvič svojega premoženja, drugič, od socialnega transferja se ne odteguje kazni. In mi smo imeli celo primer v Kočevju, da je bil en Rom dolžan do 100 tisoč evrov. 5 tisoč evrov, v bistvu
neke, bi se rekel, dolga do države iznaslova, nisi prevezan, ali si policaj grozil karkoli, policaj pišejo kazni. In poleg še najhujš za tega policista, tako bom rekel, jaz policiste zelo zagovarjam. Jaz sem na terenu, od vseh inštitucij so še zmeraj najbolj, najbolj odgovorni in se najbolj trudi. In on piše nek globo za enega in on mu reče, da nehaj pisati, itak ne bom tega plačal. Ne? Veste, koliko se on počuti kot policist. In si misli, sem mi se na konc nastavljamo svojo glavo, zato je, ker država je zamočila, ampak tudi lokalne skupnosti se more bolj potruditi. Mm. Jaz sem začel po lokalni skupnosti, recimo, občina Škocja, en velik problem. Ne? Jaz sem tam dosegel, da so sprejeli strategijo reševanja, ampak s kašnim argumentom. Zdaj, ko veste, jaz imam nečaka, ki živi v Rio de Janeiro, najlepšem delu, najbolj bogatem delu Rio de Janeiro. Ne? In grem jaz zjutraj v trgovino, pred trgovino stoji oklepno vozilo, policijsko vozilo, ne vojaško, oklepno, do zob oboroženi, čelade. Mm. In če bi zdaj iz tiste trgovine priletel en fant iz favele, bi lahko tudi mene zadeli. Kje pa zdaj razlog? Ti ljudje, te favele so največ nastale po razpadu suženega lastništva, niso kje imeli in so pač na najslabši zemlji se naselili in oni se tam širijo. In to je v bistvu bomba, velika nataliteta, ogromno ljudi in ti ljudje nimajo kaj zgubiti, ker živijo na robu preživetja. In ker so odstranjeni, mi pridemo na konc do tega, mi imamo recimo največje naselje v Novem mestu, je preko 750 Romov, Brezje Žabek. Praktično na eni strani ceste je Žabek, na drugi strani Brezje. In tam je tudi zelo rejenih Romov. Jaz se upam sretno, če prijeti not pravi, da mora iz vojsko. Mak ne, to ni res. Jaz ga ne dajčete not. Meni ni problem. Zdaj, ker dobra beseda vedno dobro mesto najde. Ampak, če ti v štarto ne začneš zahtevati, da je nek red, da se hodi v šolo, da otroci hodi v vrtec, da se ta socialni transfer porabi res za otroke, ne za avto, ne za mamila, za pijačo, za orožje in tako dalje. To je Brezje, recimo, to vidim zdaj na karti. Ja. In jaz ne bom pozabil, ko je bila enkrat debata o tem, da se pirotehnika porabi, ne vem, na tisoče in tisoče evrov v času Božiča in Novega leta, ko smo imeli sestanek s policijo, je sam romski svetnik rekel, fantom iz Centra za socialno delo, vi ste krivi, vi jim date denar. Jaz to je bil presedans. Romski svetnik jim je direkt povedal, tu je problem, tega denara ne nadzorujete. Ne? Yeah. In pol otroci nimajo kaj jesti, oni pa kupijo za 1000 evrov ali pa še več tiste raket, pa pokajo, seveda pol do še kakšen kalašnikov povleče in začne streljati in tako dalje. In tista krogla leti v zrak in nekaj mora past. Ne? Mi imamo strašno srečo, da ta krogla še nikogar na ovem mestu ni zadela. Yeah. In se ti predstavljate, ljudje čakajo staro leto, na glavnem trgu je par tisoč ljudi, en zraven drugega, če bo preletela tam krogla, sigurno bo nekoga zadela. Ne? In taka krogla tudi ubije z velike višine. Ne? Kaj hočem bojati? In ampak to je sem peščica ljudi in večina moramo se tega ne mara, ker se boji za svoje otroke. Oni sami reči, poglej, on strelja, ta strelja. Oni bi tudi radi v redu živeli. Ne? In zdaj, da nadaljujem, zdaj te županski predlogi je bil sam en del, ampak tudi to je Levica in nevladniki so zavrli. Yeah. Ampak jaz sem rekel, mi ja, pa svoboda, gospod Doltar, ne? Sej vlada svoboda ima tudi največ poslancev. Ja, ja. Navajeni smo, ja, da gospod bisto, Golob oziroma njegova partnerka pove, ne, rabimo helikopterje, pa je drug dan flota. Tole sem hotel vprašati te Roman, no? Ko je omenil gospod Doltar te romske svetnike. Ne? Zdaj, a to so sploh njihovi neki realni predstavniki, oni imajo kaj besede, ker človek bi pričakoval, da bi se država na njih obrnila. Tudi zdaj pri teh primerih nasilja nisem zasledil, da bi kakšnega romskega svetnika kdo kaj vprašal recimo za mnenje, za komentar. No, jaz se spomnil nekega Muca tam gor v Murski Soboti, romski svetnik. Jože Korvat Muc, ja, predsednik. Zdaj ne vem, Romov, ali ima tudi novo letnje mesto, Dolenska, kako ma. Okej, okay, ampak ta človek mora imeti neko moralno razsodnost, ampak
v paketu, če si ti Rom, je moralno razsojanje deformirano. Tam so kulturne navade takšne, da tam otroc seksajo. No, pri nam je to, bi rekel, spolni delikt ali pa pedofilija, pri njih se to tolerira. Zdaj mora pa država z nekimi malo bolj testosteronskimi pristopi, se pravi z neko moško logiko, pristopiti in osveščati te Rome, da se to ne dela, da v tej naši državi obstaja zakoni, da je recimo poroka 13-letnice ali pa mladoletne punčke, da je to prepovedano, seks starejšo osebo je to pedofilija, da gre to urejst. Naše nevladnice pa kulturne normative Romov kar odkejo v našo kulturo, ja ne more to tako jeti. Ker kaj pa potem dobimo? Dobimo te ekscese, dobimo to, kar se je zdaj v Brežicah dogajalo, ali pa ne vem, Kočevje, jaz vem, da zastrašujejo te peščica, vse je peščica, jaz verjamem, da je to, ne vem, procent ali pa 10% moških Romov, da je takšnih, da to delajo. Ampak država bo mogla tukaj ne z dogovarjanjem, prigovarjanjem, ampak z neko silo, ker sile se bojo pa bali. In jih vred spraviti. Jaz vem, da človeška psiha ima neke zakonitosti, z nekim nevladnim dogovarjanjem pa neko prošnjo, se to ne bo zgodilo. Mislim, tako jaz vidim te stvari, zdaj to tisti, ki delajo z državo, pač, če bi jaz videl, kako se država tega loteva, pa bi jaz rekel, to ne bo nič. To je treba čist na drug način. Ja, kako pa, malo več sile je potrebno, ne? Sile se bojo pa bolj. Ja. A bi pomagal gospod Dolter, ker to, kar pravi Roman, ne, to se dva diametralno nasprotno pogleda, ne, eno stališče je, ki zagovarja, ja, če jim recimo legaliziramo vse črne gradnje, če jim uredimo asfalt, prave hiše, fasade, prepeljemo kanalizacijo in tako naprej, potem se bojo začeli tudi drugače obnašati. Vi verjamete v to? Ni dovolj, ni dovolj. 100% ni dovolj, ker v bistvu zdaj recimo, kar že nekaj mislim, da 3-4 leta je, kaj ima večinoma romske prebivalcev tega največjega naselja, ki smo ga previdili, Žabek Brezje, praktično komplet infrastrukturo. Nič več ni zaposlenih, nič več se šolo ne hodi in tako dalje. V bistvu, to, kar so župani predlagali, je dobro. Vendar župani morajo tudi pred svojim pragom počistiti. Yeah. Ko teh 8 milijonov oni zelo malo porabijo. In če se dotaknem Brežice, mislim, da Brežice tudi nima romskega svetnika. Tam, ker pač ima občinski svet romskega svetnika, župan pokliče romskega svetnika in se z njim pogovori. In je on lahko, veliko krat je lahko medijator. Ne? Ko pa ti nekoga čist odstraniš, je njemu čisto vseeno. Vzeti mu nimaš kaj. In zdaj, da nadaljujem, dobre prakse. Jaz sem imel ogromno mednarodnih kontaktov, tudi med drugi sem naročil eno anketo, ki so me po veleposlaništih izpolnili, bistvo naslov ankete je bilo odnos prejemnikov socialnega transferja do države, ker jaz vem iz informacij, ki sem jih sodeloval z Rdečim križem, da niso problematični, sem Romi, ampak tudi tisti, ki prejemajo socialni transfer, vendar jih ne vidiš. Malo so drugačne barve, jih Roma prepoznaš in je iz naselja. Tako da v bistvu tu je ta neodgovornost prejemnikov socialnega transferja do države, je kriza. In to je kritično. Ne? V bistvu Avstrijcima je to zelo jasno urejeno. Tam otrok 3 dni ni v šoli, je takoj 440 evrov kazni, pri Nemcih celo 1200 evrov. Ampak to ni zaradi Nemcev ali Avstrijcev. To je izključno zaradi prišlikov. Vsi prihajajo z neko svojo kulturo. In zdaj, recimo, da ti otroci živijo znotraj nekih skupnosti in da ne hodijo v šolo, oni razvijajo čist svojo kulturo. Ali so to turška ali kakršna kol. Podobno je z Romi. Mi smo ves čas to počeli. Nikoli se nismo trudili, da bi te otroci končali šolo. Jaz vam povem, tisti, ki končajo osnovno šolo, pa sploh, ki grejo v srednjo šolo, to so čist drugačni. Res. In te otroci, jaz se zavzemam za te otroke, da bo imeli možnost hoditi šolo, da je te starše treba tudi čas, po domače povedano, vprašati, pozdravijo, zakaj ne skrbijo, da otroci lahko hodijo v šolo, da se šolajo. Ampak da nismo tu, gospod Dolter, Medklic, ne? Nismo tu spet pri vprašanju enakosti pred zakonom. Vse osnovna šola je obvezna v Sloveniji za vse otroke. Ja, ampak tu inštitucije ne delajo tako, kot bi morale. Drugo, kar je, socialni transfer je nedotakljiv. Zdaj so pa župani hoteli, da se
dotika malo tega odgovornosti v primeru socialnega transferja, pa ni nič hujš kot je v Avstriji, Nemčiji ali pa še drugih državah, ali pa Italiji. Italijani so prvi uvedli socialno kartico, Španci so uvedli. Ne? Ker ti lahko pol kontroliraš, ko vidiš, da v družini ni v redu, da otroci ne hodijo, da so raztrgani, razcapani, da so lačni, da se nišče z njimi ne ukvarja. Tak otrok gre zelo težko v šolo, razumete? Yeah. Kaj ni okopan, ni urejen, ni nič. In od starša se nima kaj naučiti. Oče je skozi po zaporu, mati je prepuščena, ne vem čemu. Tudi znotraj so neki kreditna razmerja, tako da v bistvu nekdo bi rad kupil avto, nimajo, Romi ne živijo za jutri, ampak za danes. Ne? Mm. Danes hoče avto imeti in se zakreditira pri nekom in imamo strašne obresti nabije, nikoli jih ne more vrniti. In je ta odvisnost... V bistvu, to je en kup eni stvari, ki država ne posega. Primer bom povedal. Kosovo, ki ga imamo za tako zaostalega. Yeah. Na Kosovo so sprejeli zelo striktno zakonodajo glede zgornjih porok. Mm-hmm. In kaj se je zgodilo? Po nekih letih so samo v Oroševcu imeli 50 medicinskih sester Romkin viška. Jih niso imeli kje zaposliti, so jih poslali na šnel kurs nemščine in jih 40 približno, 80% jih je približno šlo v Avstrijo in Nemčijo. Kaj hočem povedati? Pri nas vsa naselja pokajo po šivih, nimajo se kam širiti, ker so pol privat lastništvo, zemlja, ne? In pol se kupujemo in problem od problemov. Ne? Zdaj pa, če bi ti otroci imeli svoj poklic, oni bi se odselili. Lahko bi stanovanje najeli, lahko bi šli službo, lahko grejo v Ljubljano, lahko grejo po svetu. Danes mladina govori tuje jezike brez problemov. Tako nam bežijo zdravniki, nam bi tudi šolali Romi bežali. Ampak naselju ne bi bilo več tako trenje. Jaz sem prepričan, koliko sem jaz videl, 70%, pa sem več, Romov bi ta trenutek, če bi lahko šli kam drugam, bi zapustili naselje, ker je to za njih strašno neugodno. In tudi otrok je težko vzgajati. Mi imamo enega gimnazica v Beli krajini, Roma, urejen fan, pa tudi družina je dokaj urejena. Ampak je rekel, jaz se moram pred brati skrivati sobo, da se lahko učim. Ker je on črna ovca, namesto da bi bili ponosni na njega, ker bo končal gimnazijo in bo šel verjetno študirati, je on zdaj črna ovca, ker on spreminja nek stereotip romske družine. In mi smo to zamudili 60 let. Tudi občine, ampak v bistvu, zdaj, če prašaš nekega župana, če ja sem šele prvi mandat ali pa drug mandat. Te stvari se vlečajo, zato ker jih ne sprejemamo, mi jih bi mogli sprejeti, pa vzgojiti otroke. In se bi pol ukvarjali samo izključno za romsko kulturo, nič drugega, ki je pa lušna. Pa še nekaj, romski otroci imajo izjemne gibalne sposobnosti. Jaz vidim Novo mesto en fant genialce za žogo. Potem zelo dobro posluh ima jaz kot glasbenik, sem videl, že tam mali otroci, ko pleše, kome hodi, on v ritmu pleše. Izjemen posluh. In mi tega ne znamo izkoristiti. Ne? V bistvu, ogromno nekih prednosti in pa tudi seveda ne to, kar imamo pač mi. Ne, smo tako bolj slovenci redoljubni, pa zamrljivi, pa ne vem kaj. Pri njih je to malo bolj easy, pa predvsem v kulturi je, da se živi danes, ne za jutri. Ne. Ampak skozi edukacijo je to drugače. Če popolnoma drugače. In povem, tisti otroci, ki hodijo v šolo, komaj čakajo, ne da grejo domov, ampak da grejo naprej, ki ima društvo za razvijanje prostovoljnega dela, delavnice, da jim pač pomaga nalogo narediti. Čas je tudi gre malo kakšne igrcev odigrati, se z njimi pogovarjajo, učijo oblačenja, plesov, vse živo. Kome čaka, da gre tam? Doma samo še spijo in ti otroci so perspektiva. In danes je v srednjih šolah več Romov, kot jih je bilo recimo 10 let nazaj, pa 15. Ne? Ampak še zmerom premalo, ker se ta količina povečuje. Govori se, jaz sem v bistvu, imam ogromno prijatelj med zdravniki, da je skoraj vsak četrti otrok v nomeški porodnišnici Rom. In zdaj, če mi gledamo, da imamo samo 1% zaposlitev romskega prebivalstva, bo najmočnejša regija gospodarsko padla v 30-ih letih. Ne? Neminovno. Mi ugotavljamo, da se vse spreminja. Poglejmo si Francijo, kako se je spremenila. Ne? Kake probleme imajo. Ne? In če ti v bistvu
skrbiš, da se otroci šolajo, oni spremejo ta sistem, tako se imajo vsi za Američane, pa so posod prišli. Yeah. Spremeš ta sistem, znotraj tega sistema iščeš svoj prostor, tudi sam sebe najdeš, ker tebe kot Roma te nihče ne mara. In si misliš, prvič, nič me ni morajo vzeti, drugič, nihče me ne mara, kaj se bom jaz trudil. Če pa ti spoštovan, pa imaš prijatelje, veste, ker največja prijateljstva se spletajo v osnovni šoli, še bolj v srednji šoli, ne? V te obletnice, valete, pa ne vem, pa mature, to so najbolj tesna prijateljstva. Ne? Yeah. In oni imajo pa znotraj sistema in tam nima se kaj od koga naučiti. Ne? Ja. Roman, kaj ti porečeš? No, zdaj tole, vse veliko ve o Romih, ne? Zdaj jaz pa vem malo tele psihološke nastavke, ampak bi eno stvar izpostavil, da so nevladne organizacije ali pa tisti, ki se ukvarjajo problematiko Romov, da so to ženske, ki jih obvladuje sočutje. Zdaj tisto, kar jaz pogrešam pri urejanju romske problematike, karikirano rečeno, je pendrih, je red, na silo ga je treba narediti. Ker te babe bojo vse sam z nekim dogovarjanjem, pa bomo romske otroke, pa se nam smilijo. Ne, v eni točki je treba podivjane mlace spraviti v red. In to mora narediti pravo, mora narediti policija. To nimajo te vse preplašene, koja ravnateljica ta Anja Zevnik? Vsa preplašena od muke, ne ve, kaj bi. Mislim, če bi bil moški ravnatelj, pismo, jaz se mi zdi, bi pomislil, da poznam jaz, recimo, neke moje kolege, ki so imeli, ne bom rekel Rome, podivjane mlace. Moj kolega je rekel, tale mi dela Fred v celem razredu, zdaj pa pet, pa boš videl, kam naredil. Grem jaz v kabinet, ga je tok nabutil, sem kar bežel ven. In bi šel v zapor, kaj vem, zgubil službo. Ampak tamal je potem bil celo leto krotek. Red je imel. Mi, če ne bomo Romov, spravili silo v red, bomo sam dogovarjali se to, kar babe znajo. Ni več tako dogovarjanje, pa lepi, pa otroci. Mi moramo one 5% podivjanih Romov red spraviti v zapore. To ni več tako šale, da tam en mladec pride neozgojen, pa enega nabuta, da mu glavo razbije. Ni več tako. Po mojem videnju, zdaj jaz gledam psihoanalitično. Sorry, ker vem, da če nima človek, mladec ali pa moški, nadjaza. In v tej kulturi je nekdo car, če se upira policajem, kar pomeni, ne da je tok ranjen, on je tok neustrašen. Ja, če je od sudbine, se reče tam v Srbiji. Oni se kličemo bojijo, oni imajo ego večji kot vesolje, oni se upirajo policajem, oni si nakup kalašnikov, nože, bokserje, pištole, zato, da se jih folk boji. In naša država tega ne sme tolerirati. Zdaj, ali je to svoboda, ali je svoboda je bolj svobodna, ne, liberalna, pa bomo pravice puščali. Ne, po mojem videnju jih je treba v red spraviti, torej silo, tako, da se vzdržuje red za celo populacijo Slovencev, zdaj, ali je manjšina, ali, ne vem, mađarska, italijanska ali pa romska. V tej državi smo vzdržali nekih zakonov, kjer je to pa to prepovedano, prepovedano je seks odraslih z mladoletnicami, prepovedano je nošenje orožja, tako to je. In država mora to v red spraviti. Tako jaz vidim tole, sorry, da sem, pač malo sem oporekel, ker vidim lepo besediči tale moj sogovornik, ampak ne vem, jaz sem pa radikalen človek, malo konzervativen in bi rekel, da bi bilo dober te Rome strani države pravom zakonodajo, policisti, v red spravo, tako da se ljudje ne bodo bali, ne da cel Kočevje je tam pa Brežica, vsi preplašeni, na račun peščice Romov. Yeah. Ok, sorry, da sem tole povedal, bo še mogoče rekel, moja sestra je rekla, ti slišim, da imaš Rome, da ne boš kaj govoril, te bojo nabutali. Mislim, kdo pa bo, če ne bom jaz, kdo pa bo. Evo, toliko sem povedal zato, za konec. Yeah. Zato te tudi radi z veseljem povabilo, Roman, tudi vam, gospod Janez Doltor, najlepša hvala za vaše gostovanje v naši vdaji in vse današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil tem, zakaj svoboda ne obvlada Romov, že 1049. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kaj po posvetovalnih referendumih, kaj pomenijo rezultati teh referendumov. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.